sobie za to pomocie. No z tym blatne jezero, bo smo zajali 522 kvadratnih metrov. Najširši del je pač prečka na Zimovski, se ene upala, druge je 15 kilometrov. Večino pala plona, oziroma blatnega jezera je globoka tam 3-4 metra. Zedino, pri polotoku Tihanj, ki je pač tu od nas nekaj 50 metrov naprej, to je zavito tudi na Badarskem otoku oziroma na Balkanski kamenini. Polotok z zavito Benediktinsko batijo, domnevno še iz poznega 10. stoletja, oziroma v času kralja Štefana izoblikovano. No in tudi tam je pač najbolj ozki del, ki bi pač približal obe obali Blatnega jezera in tam je tudi Balaton, oziroma Blatno jezero, najbolj globoko, torej tam med 11 do 14 metrov. Zdaj pa pač kopanje v Balatonu je hoja po vodi. Samo tukaj nisko voda. Je to vlastno. Še prva si. Sicer točka, kama smo pač prijavljeni danes pred kosilom in da bi bili prihrani štani cerkve, znači župinske cerkve. Zdaj časa in druge okoliščine nam je uspelo podreti za kompleks nedanjega frančikanskega zrobstana. No, ki je dal postaviti RTS, ktorej sedma grački na mojo da Stefan II. Lanski.